Dobar dan, danes številka 3. Včeraj vlog še ni objavljen, zato ga bom zdaj le zeditu. Drugač sem pa dol pred perilo. Nisem pa še načedil in tudi danes po moje ne bom. Jutri pa novi kuharski recepti na zahtevo Denisa. Zdaj pa grem vlog dokončat. Zdaj pa sledi obešanje perila. Seveda, jaz imam prej še to izjemno čas, da bom lahko še zložil vse, kar je tukaj nastojalo. Prvo pa grem iskat v pralni stroj perilo, ker sem ga pripravil že zjutri. Vi kar ostanete tle. Čakaj, da pohitim. Medtem pa, kam obešil se pa drugače tamle, v zadnjo nalaga drugi vlog v seriji Ne da se mi. Danes kar malo bolj pozno, tako ob 11.13. Ampak, kaj ne rečem, nisem mi dal prej narediti tega vloga. In bolj biti zadovoljen s tem, da je pozen, kakor da sploh ni. Je prav en pregovor. Isto nogavice ima z Urško, moram ugotoviti, kjer so. Tako ga, namreč Urška ima manjšo nogo od mene. Jaz, če bi ugival, bi že rekel, da vem, da je tale moja. In trenutek res pizda. Pismo, brez vedi veset, tri mi izgledajo mehne, pa ena velika. Ne vem. Pa že smo odločili, čigava je kjera. Zdaj bomo prvo te obleke vse zmetali na kauč. Zlaganje vse bomo ukvarjali kasneje. Važno je, da obesimo, da pa vidimo tudi, mogoče vrgo sem napačno stvar Urški, da pa vidimo, ali lahko še en stroj operemo, ker danes smo pridni, čeprav zdaj do 11. nisem nič naredil razen vloga. Moram iti še tisti naš video. Tukaj pa vidite tudi drugače naše nove brisače. Takole dve vijolični in dve črni. Tudi črne brisače so v redu. Prav nič manj vredne od tistih svetlejših. Zdaj vas bom pa jaz naučil v bistvu, kako se obeša perilo, kot pravi mojster. Sam še prej poberam vse dol iz stojala, razvrstim, čigavo je kaj. Brisače sem dal kar Urški, da jih ona lahko zloži pol. Pa še moje hlače iz Zare, ki so se strgale takoj. Poglejte to lukno. Ob strani na hlačanci. Tudi če me Zara sponzorira, je še vedno povem tako, kaj je. Jaz ne lažem to, da se pol vi na koncu zafrknete. Te hlače so pa čist mokre. Prav smrdijo. In vendar še enkrat oprat. Zdaj pa pri zlaganju, kaj je najbolj pomembna stvar? Najbolj pomembna stvar je takole, da si ti prvo narediš tle prostor, ker stvari so lahko zmečkane, ampak če jih ti vzameš in takole. Pri tem se v glavo udar s tem, pa veš, da si dobro naredil in zdaj lahko ti to lepo obeseš. Zdaj jo obešam tako, da na te ta zadnje, ne vem, če se vidi, da se ne vidi, glavno na ta zadnje obešam te malo večje stvari, recimo trenirke, kavujke. Zdaj polovre dam na obešalnik, jaz me ne vzamejo prostora preveč. Sem pa dal v prvi stroj bil take velike stvari, so da jih je malo manj, da lahko še en stroj damo pred pol. Temu se je reče kar neko tako napredno razmišljanje, napredno pranje. Tukaj so tudi naše brisače za roke. Kar znam dobro udarjati, hvala. Zdaj pol, da če daš neko tako bolj veliko stvar na tisto zadnjo, jaz najraje dajem neke manjše, neke tanjše, recimo on fitness material. On je zelo primeren, ker ponovat skoraj ven pride iz stroja že čist suh, tako da jaz ga dam pol zrane, ne, take velike stvari. Ker če daš dve velike stvari skup, se ne posuši. Tukaj je v primer zelo zmečkane majice in ker je ta majica moja, je pomemben, da jo čim bolj poravnamo. Včasih pomaga tudi, če jo malo narazen potegneš. Evo, pa že takoj
Predvsej boljš, ne? Pa kar obeseš. Drugač pa, kar ene par vas je komentiralo, 6 ali 7 na prvem videu. Hvala. Hvala, da vidim, da vam ni vse en. Če je že men. Kako se meni drugače ne da obešati? To je ono najslabša stvar, obstaja samo še ena slabša stvar kot to. Je pa zlaganje. To je pa noro. Ampak, fant mora narediti, kar fant mora narediti. Ker če ne, Urška pride domov, pa da ni zrihtano. Bolj da ne veste. Rač pa, če je bil tak Star Wars vlog, tako da polejte to. Darth Vader. Tako da, če hoče iti do na bazen, pa hoče zgledati v redu, da bojo punce pogledali za njim, pišite mi za brisačo. Ker kaj imajo punce raj kot Darth Vaderja? Nič. Nič. Jaz pa grem zdaj dat prd, vas bom vzel kar sabo, ampak takole brez stojala, tako da bo bolj slabši kot, pa nad za to. Pa nad za to, zdaj najbolj pomemben je, da si prežeš luč v kopalnici. Zdaj, zakaj je to pomemben? Da lahko kaj vidiš. In smo v kopalnici, pa začnimo. Jaz bom kamero kar takole naštimo tlele. Evo, pa se kar stoji v redu. Zdaj pa dalimo spet temno prd. Ker je na istmo stojalo, da se ne obarva. Ne, sej vem, da se to ne zgodi. Ejo, a gre vse not, malo potlačaš in ugotoviš, da je plec tudi za hlače. Zdaj pa sem jaz pripravljen idet not in jih morda uničet in potem se Urška jezila na mene. Razmišljam. Lih zdaj sem se spomnil, da ene par fur nisem o to vlog dal, ko sem hodil tako nekaj razmišljam. Hlače so šle not, zdaj, kaj je zelo pomemben, da to damo Ariel. Jaz natočim kar celo prvoščem s humopralnemu stroju. Zdaj hit zapreš, preden ti ta Ariel vam pade. To se velikrat zgodi. Recimo, prazenili smo temno. Ne, nismo, da nisem dal teh prd. Da vidim, če je še plac, zdaj upam, da mi ne pade Ariel ven. Malo potlačeš, pizda, preveč tlačem. Kaj naj dam ven? Nač, ti brisače bomo dal prd, uprosti Urška. Kaj pa me nisi upozorila? A se bo obesla? Oho! Se je! Zdaj dodaš še mehčalc, to jaz dodamo ta predalček, tudi po občutku. Sto nisem gledal, upam, da smo ta pravo lukno zadev. Pa poglejmo mi. Ker pomembno, da daš ta pravo. Ja, kot vidite, nisem, ne. Zdaj pa, to je tak poseben stroj, na kjeremu nastavimo mi zdaj na 13. Pa damo še tole, ker sem noto snena, pa prežgemo. Zdaj pa šiba! Pozabo sem dve nogavici. Nima veze, vedno se kaj pozab. Mi pa gremo zlagat perilo. Vedno sem se ne dela to Urška. To moramo še ješt, gospodinja. V tem štanovanju, domen, še prej si grem pa zapit natočet. Zdaj pa zlagat. Sploh ne veste, koliko mi je to težko delati. Vse se vidi. Sreči, nimam toliko velik stvari. Probaš čim bolj poravnati. In zlagaš. Dej, kar je tvoje, ni toliko važen, da je lepo. Moraš paziti sam pri Urškinih stvarih. Pa še dvoje hlače, res sem imel malo, res sem imel malo, ker je bilo tle precej več brisač. To pa postiš Urški, ne se ne, ker bi me tepla. Prezlagane brisače je pomemben, da zložiš vse na isti način. Zdaj, za kak način se odločiš, je seveda poljubno, odvisno od vsazega posameznika. Jaz takole dvakrat prepognem, pa pa še dvakrat, takole. In rada takole dosti mehna in gre lih v našo umarco. Seveda bi lahko pazil, da so vse čist enak, da imajo vse iste vzorce vidne. Meni se to seveda
ne da in zato tudi ne pazim. Recimo tle sem to kar zelo površno, ampak je zložena in to je tudi edino, kar šteje. Rad sem bil tudi obveščen, da Urška danes pride že malo prej iz službe in jaz upam tortilje, da bo pa tudi bile za jest. Bomo pa videli, ne, to so samo neke take želje, sanje. Drugač, če hočete, da boste redno obveščeni glede mojih vlogov, kar subscribe pa zvonček, če nočete pa tudi vas čist razumem, kako to je. Zdaj tukaj pa Urškinih oblekah je problem, ker kako da fak zložiš to. Jaz pri njenih oblekah nikoli ne vem, kako zložiti. Jem zdaj to naredil po svoje. Prvo bom dal na pol, kot da so samo hlače. Čeprav so vse kombinezon, delovski kombinezon. Zdaj bom pa sam prepognil in upal, da se ne bo Urška ujezila. Evo, takole. To je to. Jaz bom pa zdaj vse te stvari odnesel. Še preden odnesem svoje stvari, bi jaz pa samo obvestil, da prihaja vikend in vsaj ta vikend ne bom snemal, mogoče tudi med tednom, kdaj ne bom snemal, ampak zdaj ta vikend ne bom snemal. Še ne pa, ker bom povedal, da ne bom snemal. Zdaj bom pa to odnesel in pol grem delat. Tako da se slišimo spet pozneje, najverjetneje po treningu. Do takrat pa pis, mogoče se slišimo že prej, ko imel kosilo, če ga bom. Ajde. Naša Urška je doma. Ne vem, če se kaj vidi, ampak to je ona. Dobar dan. Zdaj pa nam je Urška naredila, da je stopilje. Sorry. Da vidimo. To bom tam. Bravo. Hvala. Zdaj pa jemo, potem pa gremo na trening. Hvala, da še eno. Da, špidanje. Hvala, da Turska še eno bo trenilo. Ja ne vem, ti pa... Jaz tudi ne. Ta je že dolg čas odprta, ne? Oh, 3 dni. Ok. Ko smo jedla noč. Če se zda strupa je kriva Urška. Jaz sem nazaj iz treninga, ura je 15 do 6 in kmalu gremo v kino, ker nam je Urška kupila karte za Prhoster 2, medtem pa Urška zdaj je takole fino pospravlja. In to mora, če sem se. Tako, zelo pridno, kot pravi Sužen. Jaz pa delam vlog, ne vlog. Ne delam, jaz pa delam nek drugega na računalniku in zato ne bom nič kaj pametan ga zdaj povedal. Itak sem vas danes že naučil obešati, pa gremo v kino, bomo še povedali, kakšen je film. To pa bo to od vloga danes, več pa spet jutr. Danes ne bom kuhal, jutr kuhala, ali? Jutr mogoče poširane jajce, mogoče ne, odvisno koliko se jim bo dal. LP. Pa zajtrk, vse to je del poširanih jajc. V bistvu poširana jajca sestavljajo naš zajtrk. Zdaj pa nasvidenje. Dobar dan, medva sva bila v kinu in Prhoštar drugi del je milijonkrat boljši kot prvi. Kdo je rekel, da je slabš? Ne, da je, da bo. Da bo slabš, pa še pred začetkom sem te vprašal, če si zihar. In Urška je rekla, ja, po moje tudi. Kaj? Nisem tega rekel. Jaz sem rekla, da bo boljš. Jaz sem rekla tudi, da bo ful boljš in je bil ful boljš. Tako da petega si gledati, sam pol ne je to nobla na jufko, ker zdaj Urško boli trebuh. Tako da ne je na jufko. Pa res je bila slaba, tudi kebab. Buuuu. Potem ga je še razpizdo. Vse to mu je uspelo v le parih sekundah. Mojster. Zdaj pa našvidanje. Kar je ura zelo pažno in mi odhajamo, ura je skor 9:30. Je že. Kako je ura? Čakamo na podatke. Ura je pa... Ura je... 9:50. 9:50, Mario! Adio. Adio.